Gledate Stilago, sanski stilist. Pozdravljeni modni navdušenci in modne navdušenke. Manja, kaj se tako le spomne, ko smo v tako lepem okolju, starinskem, tradicionalnem? Veš, kaj pomislim? Na čipke. Bravo. Čipke. Čipke nosila tudi danes in tako jih bova vse kombinirali, boste videli kasneje. Morda jih lahko kombinirala tako le divje, kot ima štitelje, rdeče čevlje. Kaj pa ne? In pa kavbojke. Ja, ali pa tako kot si ti, bolj elegantna. V črno. Tiri biserčki pa še zraven. Ja, v perlicah bom tudi čudovno. Ja, tudi v perlicah in še nekdo se nam bo pridružil. Danes pride k nama v goste Alja Virant Novak. Obožujemo njene čevlje, Ana, da. Tako je, imela tudi posebno kolekcijo in sicer z tradicionalnimi idrijskimi čipkami. Imela je tudi kolekcijo posebno s čevlji, ki je vpletla zraven tudi idrijske čipke. Te so še bolj vredne in tiste prave, naše tradicionalne. Ker te danes, kot veva, ki imajo tudi neodločene, so vse strojno tkane in nimajo več tiste prave vrednosti. Ampak jih imamo vse radi. Tako je. Poglejmo si, kaj sva pripravili. Poglejmo. Jana, ne vem, jaz, če se ne motim, no, jaz mislim, da sem videl obive takšne ženske, da se pač dovoljivo včasih bi tudi malo punčke, mislim, da se bi nekaj takšni. Ja, malo romantik in škodni. Tako. In to so pokazali dobro v naslednjem stranju. Igrali smo se s transparentnostjo, pri krilcu, kot tudi pri topu. Tako, top ima jopca v bistvu, ima lepo ukomponirano čipko. Spodaj so zato dali srajčko, ki je v rahli mareličasti barvi. K krilcu gre lepo jopica in pa, bom rekla, presekan z pasom črni. Nogavice črne in pa čevlji črni, ki so tudi v čipki. Za piko na i še torbica, ki super povezuje celoten styling. Ja, zdaj smo šli pa v en čisto kontraefekt, bi lahko rekli, ne? Tako je, včasih si moramo v mari sposobiti tudi kakšne stvari od naših fantov. Stefani, pokaži, kaj si ti ukradla. Ukradla, ukradla si. Super. Kavbojke. Tako. Odlična izbira. Prevelike, oversize, boyfriend jeans, kako pravi. Tako, to so zdaj zelo moderne. Lahko si jih samo malo zavihate v pasu, če so vam prevelike in lepo se vam uleže potem na boke. Ja, dodali so tukaj top, ki je rahlo plisiran na koncu, je sicer malce prevelik na koncu, ne, in zato smo ga kar dali notri v kavbojke. Zakaj ne, ne? Vse deluje malo tako. Relaxed. Kaj smo že dodali? Jopca črna, da malo se mi zdi, da čipke lepo delujejo s črno barvo. In držali so tudi črne nogavice in pa čevlje. Zraven na kit, super perlice. Ja, ne samo, da so Diamonds Girls Best Friend, ampak so tudi perlice. Lepo povezujejo celotno, ne, že tudi džins, čipke, črna. Ja, s tem ohranimo manj ženstvenosti, zato ker imamo tukaj tudi čipko, ostalo pa je malo moško. Čisto li. Koče je obljubljeno z nami Alja Virant Novak. Sem prav rekla, da doma počelo. Ni prav, ne? Ne, ni. Kako se je zgovoril? Virion, francosko. To je podetko. Ja, podetko čolarjev. Vemo, da imaš ti zelo rada čipko, potem te najbolj poznamo. Zdaj sicer imaš novo kolekcijo, kjer ni toliko čipke ali sploh ni. Ni čipke, je pa nekaj druga. Prinesla si nam pa pokazati tudi tiste s čipko, yeah, ki jih imamo zelo radi. Mogoče bi jih pogledali, kjer si nam prinesla. Eni so prav posebni, ne? Ja, veste. Dajmo pogledati. Povej mi zgodbo. Ja, tole je v bistvu replika čevlov, ki jih ima Ben Affleck. Sem z njim komunicirala, spoznala sem ga živo, se z njim pogovarjala. Res je prijeten. Tako da je bil zelo navdušen, ker ima dejansko toliko veliko nogo, da težko dobi čevlje. In ni imel še toliko lepih čevljev, no, kot sem jih razmetila. Povej mi, zakaj je tebi idrijska čipka, tako bi srca, zakaj je ravno idrijska čipka? Ja, idrijska čipka zato, ker je dejansko narejena unikatno, skletja naročno narejena, kar se v bistvu sopada z mojimi čevlji, ki so prav tako ročno narejeni unikatni. Super se mi zdi ta kombinacija v bistvu tega, recimo, trdega usnja, mislim, ni toliko trd, kot razgleda trd,
pa te mehkobe, teh niti in drstečipke. Zdaj bi pa še povabila k nama Stefi, ker smo jo danes tudi oblečili čipke, da malo komentirava. Stefi, živjo. Evo, Alja, veš to, kad sva imi Dvezjano kar dale gor eno oblekico, črno, čipkasto, imaš najprej kakšno v omari črno čipkasto sama? Seveda, vedno mislim, da mora imeti vsaka ženska poleg lepe klasične črne oblekce tudi eno čipkasto in jaz imam eno iz enega proposevanja materiala, ki je polster. Nadaljujemo s to temo vintage, ne, sva dodali mi Dvezjano tukaj gor na jopico. Takšne vintage sponkice, ki malo popestrijo celoten styling, lahko se malo igramo s kakšnimi takimi stvarmi, ki jih imamo tudi doma. Drugače pa ta jopica seveda tudi z detajlom čipke, kot vidite. Zdaj pa ti povej, jaz vem, da na Dunaju zdaj tudi je veliko zanimanje za tvoje stvari. Zdaj je čas ta pravi za te ballroom dance, ne? Kot jim oni reči o tem dvoranske plese. Je to dovolj elegantno bi lahko šla? Najbolj ne, ne? Ne, res tam so prav posebna pravila, ne? Obleka mora biti dolga, ne smem imeti preč dekolteja, rukavice so obvezne in tako naprej. Je pa sigurno tudi veliko čipke zraven, ne? Tam so ženske kljub temu, da je ta tradicija zelo močna v teh plesih. Še vedno posegajo tudi po novih trendih in čipka definitivno ena izmed tega, ne. Če zdaj, ne vem, mogoče tudi malo prekomentiram, super se mi zdijo te broške dejansko. Tako da sigurno imate v marah vsak malo doma in si jih lahko, mislim, da na tako obleko kadarkoli v bistvu se dodajo, ne. Ni nikoli preveč. In pa čevlji, ti imaš veliko naročil, pravi zdaj, s čipkami tudi? Tudi. Tudi. Najlepša hvala, Alja, ki si bila naša gostja in srečno še naprej. Hvala. Za danes se poslavljava v čipk, pa čipke. Naslednjič bova pa vozljali. Zavezovali. Kaj točno? Pa še ne izdava. Poglejte se naj naslednjič. To.